Gremo Maribor! Sredino popovdne je prinesel ljudski vrt UEFA Youth League. Mladinska zasedba NK Maribora se je pomerila z zasedbo nemškega mladinskega prvaka Mainza. Mariborska zasedba, ki jo vodi Dejan Dončić, je bila okrepljena tudi s standardnim članom prve zasedbe in po novem tudi mladim U21 slovenskim reprezentantom Marcelom Lorberjem. Domača zasedba se je dobro zoprstavila favoriziranom gostom, na koncu se ni šlo za boljše izhodišče pred povratno tekmo, končalo se je z 0-2 po en gol Nemcev v vsakem polčasu. Povratna tekma bo 25. oktobra v Mainzu, v nadaljevanju pa vsi najzanimivejši trenutki prvega obračuna. Kvalitet nasprotnik, dobro zvišje res, ampak ja, na koncu je malo zmanjkalo, vidi smo na tem nivoju, te naše napake hitro kaznujejo in ja, smo videli, da ta nivo še bo dosti treba delati, damo na takve nivoje. To je neka naša velika izkušnja, želimo, da fantje to vzame sam pozitivno izkušnjo, vse tiste pozitivne stvari, ki so normalno se zavedamo, da je to na nekem nivoju, kjer je hitrejša igra. Vse te tekme so dobrodošle in normalno, da si želimo, da tudi v prvenstvu mogoče mi delujemo mogoče tudi hitrejše, kot smo do zdaj.